Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Predah v gibanju imamo in spet bo 3/4 ure prijetnega pogovora. Pogovora z mlado gostjo, ki živi zelo zanimivo življenje. Pred letom in pol, morda še malo več, je odšla v Afriko. In deluje dobrodelno. Malo nas je takih, ki smo pripravljeni delovati dobrodelno. Veliko manj pa tudi takih, ki bi bili pripravljeni vse skupaj pustiti in oditi na drug konec sveta, zato da bi lajšali določene stiske. In taka je Polona Dominik. Pozdravljeni, Polona. Dobar dan. Ja, povabila sem vas dejansko zaradi Afrike, čeprav že prej vse vaše življenje je bilo bolj namenjeno drugim kot vam samim. Ali je bil to morda moj napačen vtis? Pač kar je za druge, tudi zame, no. Tako da se mi zdi, da če sem delala pač vedno po svojem navdihu, kar se je meni zdel prav. No. Tako da ni nikoli samo za druge, če je za druge, potem tudi zame. Ja. Delala sem, pač po izobrazbi sem socialna pedagoginja in to tak poklic itak že sam po sebi pomeni, da moraš z drugimi in za druge delati. In recimo vam je ta izobrazba kaj prišla prav že čisto na samem začetku, namreč kolikor vem, ste bili najprej prostovoljka, kaj ne? Ja, pač delala sem z mladimi v organizaciji za ulično mladino kot prostovoljka. Ja. In zaradi tega, pač, ker mi je bilo to všeč, sem se potem odločila za študij socialne pedagogike, ki je to mojo željo še malo podkrepil, še malo strokovno. Kdaj pa ste začeli delati kot prostovoljka? Takoj po gimnaziji. Takoj po gimnaziji, potem pa tekom študija. Pa tudi tekom študija je potrebno razne ure prakse dobivati, in tako da je šlo eno z drugim. Polona, zbirate, pobirate ulične otroke. Pravzaprav kot neke vrste usoda vas to spremlja. Ste bili že prej kje kakšna prostovoljka ali ste dejansko začeli s temi uličnimi otroki? Mislite v Ljubljani? Ali? Ja, govoriva seveda še vedno o Ljubljani. Zdaj smo še pri tistih začetkih, ki so vas peljali potem naprej. Jaz sem kar tako začela. Pač v organizaciji Skala, kjer sem bila najprej prostovoljka in kasneje zaposlena, smo pač... to je bilo naše delo. Pač z otroci, ki večino časa preživijo na ulici, smo imeli različne programe. In to se mi je nekako dopadlo oziroma sem začutila, da je to pač tisto delo, ki meni leži. Ne samo delo, ampak življenje. In zato sem potem tudi nadaljevala. Polona, kaj pomeni biti ulični otrok? Ja, to je predvsej odvisno o lokaciji oziroma... Ja, o lokaciji. Pri nas v Sloveniji ulični otrok pomeni, da otrok, ki preživi veliko časa na ulici, ki mogoče nima toliko organiziranega časa po šoli in je potem ves prosti čas na ulici z prijatelji med bloki in tako naprej. Pri nas ni toliko, to tudi razni strokovnjaki pravijo, da ni otrok, ki bi prav živeli na ulici. Ne? Ampak so otroci, ki pač niso kar naprej po dejavnostih ali pa niso doma popoldne in so potem pač na ulici in za take smo mi na primer pripravljali potem dejavnosti za to, da se izognejo negativnim dejavnikom, ki prežijo na otroke na ulici. Pa recimo organizacija Skala, kaj je to in od kdaj deluje in kaj počne? V Sloveniji. Zdaj sva še vedno v tistih vaših letih in prostovoljstva in prve službe, ne, ki ste jo potem imeli tudi na Skali. Skala, mislim, da bo že kmalo 20 let, kar deluje. Ja, vse aktivnosti na Skali so usmerjene pač otrokom in predvsem socialno ogroženim otrokom. In dejavnosti so usmerjene na ulico, se pravi ulična animacija, in potem tudi druge dejavnosti, ki grejo v skrb za socialno malo bolj ogrožene. Od učne pomoči do raznih prostočasnih in počitniških dejavnosti, delo starši in tako naprej. Pa je to recimo naletelo na plodna tla, so se otroci z veseljem odzivali, ali pa reče vas, se še odzivajo, namreč Skala še vedno deluje? Ne? Ja, seveda.
če se ne bi, potem ne bi imela smisla. Tako pa, ker ves čas, ne, skala je šla vedno v korak s časom in v korak z otroki in v korak s trendi mladostniškimi, tako da po vseh teh letih še vedno deluje, aktivnosti se razvijajo, vedno nove, nekatere ostajajo. Ja, prihajajo tisti, ki so bili včasih na programih kot otroci, so zdaj tudi prostovoljci ali pa že zaposleni. Starši prihajajo, otroci so vedno, kakor sem jaz pač s tem seznanjena, je kar fino. Poteka naprej. Skratka, gre iz generacije v generacijo, neke vrste hvaležnost, nekdo je nekaj dobil, potem spet vrne nazaj. Tudi, ja. Uh-huh. Ja, veliko, sploh, ker deluje predvsem na področju Fužin, kjer je velika gostota pač prebivalstva in s tem tudi otrok, ki veliko časa preživijo med bloki, se ta informacija in tudi ta proces prehajanja iz programa na programa od bratov na sestre, na otroke, vse to poteka zelo tekoče. No. Gre kar tudi neko ustno izročilo že vsa ta leta naprej. Ne. In tam je tudi ena kako se, ne glih maskota, no, ampak ja, neke vrste maskota in tak ulični avtobusek, ki je neka ulična igralnica in to vsi poznajo. Ne. Skalin minibus se temu reče. Ne. Odkrog tega se zbirajo mladi, otroci, starši. Kar no, zanimivo, v bistvu nek center, kjer dejansko se nekaj dogaja. Ne? Da vedo, da je tam vedno ja. Nekdo. In da ja, pa pač med ljudmi je. Ne? Se pravi, njim treba iti v neko ustanovo, ne vem kam, ker ne poznajo, ampak vsi vejo, kaj tam je. Če pa ne vejo, pa še vedno lahko daleč opazujejo in potem sam mimo pride kretek, na ulici, ne? In ni uvir za nobenega, da bi se pridružil. Tri obvezna vprašanja so v tej oddaji. In ker ste mladi, bi rekla, da ni tako zelo veliko izkušen, kot recimo, ne vem, časih koga starejšega vprašam, pa reče, ja, kako naj pa potegnem eno izkušnjo iz vsega tistega, kar sem doživel. Ampak, za vas vprašanje, zato je tudi bolj na začetku, če bi z nami podelili vašo izkušnjo, zaradi katere ste ali postali bolj modri, ali pa vam je življenje obrnilo v drugo smer. Kaj je bilo tisto odločilno, mogoče pač do zdaj, kar se je zgodilo, da je pustilo res močan pečat na vas? Po mojem, da je bilo to, ko sem začela hoditi v gimnazijo, ko sem bila tudi sama zelo mlada, pač v letih, v katerih so zdaj tisti, s katerimi delam. Ja, takrat sem bila tudi jaz težaven mladostnik, ne, in tisti, ki so se z mano takrat ukvarjali, so mi dali kar nekaj dobrih lekcij, s katerih sem potem v bistvu jaz začela razmišljati, kaj bi v bistvu rada s svojim življenjem. In takrat sem se odločila potem, mislim, se to je trajalo, ne, ampak vem, da iz ene izkušnje, pač ko, recimo, no, če sem čisto konkretna, hodila sem na gimnazijo v Želimlje, ki jo imajo Salezijanci, in jaz sem bila v domu, pač, ne. No, in sem pač počela razne lumparije, ne, takrat mislim, da je bilo v drugem letniku, in potem sem imeli enkrat dost in so rekli, zdaj pa dost, zdaj pa si izključena iz doma, ne, z tega, ne. In to je bilo mene ena taka povratna informacija, ne, ker mi je dala vedeti, da res ni v redu, ne, če pač kar počnem, pa sej ne vem, je bilo tako grozno, ampak ne, tako, pač, da sem eno zrcalo dobila, ne, in potem sem se vprašala, pa kaj bi pa jaz res rada, res hočem biti taka problematična ali hočem kaj drugega, ne, in v bistvu sem se potem odločila, da bi rajš kaj šla bolj v pozitivno smer, ne. Tako da potem sem se zelo začela truditi, da bi pač popravila vse ocene in vse, kar je šlo na robe in prišla na zeleno vejo z vsem skupaj in tudi pač z ljudmi, ki so bili tam za nas mlade. Ne. In takrat sem pol se začela tudi ukvarjati z raznimi takimi dejavnostmi. Ne. In po gimnaziji takoj potem sem šla v to prostovoljstvo in študij socialne pedagogike in tako. In se mi zdi, da je bilo prav
tista izkušnja, no, tista, ki me je pomodrila. In sem zelo hvaležna, no, tem salezijancem, ki so mi bili v bistvu kateni, ne vem, očkati tako zravo, ne. Ker niso me izključili, ne, ampak samo pač so rekli, zdaj tle ne moreš več, hodila sem pa še v šolo, ne, tja. In so mi dali potem možnost, ne, da jaz pač popravim vse skupaj. In sem potem še naprej, čez nekaj časa spet v domu, pač v dijaškem domu živela, ne. Namreč vasice iz Ljubljane doželim ali pa najbrž res ni bilo prijetno, ne? Pa ni, ne, mogoče, ampak bolj prijetno je bilo biti pač v domu, ker si del skupnosti dijaške, takšne in drugačne velike dejavnosti. Je res zelo prijetno je bilo. Moji najlepši spomini so pač tam in se mi zdi, da sem si tam ene temelje zgradila za vse pač, kar počnem zdaj. Poglejte, res moram reči, da ste me zelo presenetili. Namreč jaz vas poznam zdaj kot odraslo osebo in si niti na kraj pameti mi ne bi padlo, da je pravzaprav ta gospa Polona lahko lepega dne recimo počela take neumnosti, da so ji zagrozili, da jo bodo izključili oziroma da ne sme več prebivati v domu. Pa kaj je to bilo? Čisto preprosto neke najstniške finte, lahko tako rečeva. Čist, tako, ja. Zbujati pozornost, ja, ali kaj pa podobno. Ja, pač z drugimi, ne, ki so tudi hoteli zbujati pozornost, ne, pa pač nekaj kaj ušpičali. Sedaj se niti vsega ne spomnim, tako, to je res že nazaj 20 let, no. Malo manj mogoče, no, ampak tam nekje je kar, ja. Ampak recimo sicer prihajate iz dobre družine, ne? Mogoče lahko kaj poveste v svoji primarni družini? Ja, tri otroci smo, pa starši. No, starši vsi so, še živi? Ja, ja. Zelo aktivni, živi, zdravi, upam, še dolgo. Ampak oni so tudi, starši so poskrbeli pač, da sem jaz šla na to gimnazijo, ne? So tudi nekako po moje upali, da v tistih najstniških, da me bo gimnazija pač bolj na dobro pot spravila. Ne. Tako, ja, verska družina, katoliška, pa tako, precej tradicionalno. No. Živimo v Ljubljani. Ja. Se pravi Ljubljančanka? Ja. Od glave do peta? Pa ja, no, sicer ne skozi, starša sta se priselila, ne, iz Medžimurja. Tako da smo malo mešani Slovenci in pač Medžimurci, ne. Tako da je vsega pomalo. Ampak smo živeli v Ljubljani pač vas čas, odkar smo. Je mogoče še kakšna druga stvar iz otroštva, ki bi jo lahko povezovali mogoče z današnjim delom? So vam bile všeč, mogoče kakšne take dejavnosti, ste si želeli več pozornosti ali ne vem, mogoče kar lahko povežate ali pa kakšen vzornik odrasel ali učitelj ali kaj takega? Se mi zdi res, da sem pač v gimnaziji, no, dobila vse. Tudi ene vzornike, eni ljudje so bili pač tam, te salezijanci, ki se mi je zdel, takšna bi pa jaz rada bila ali pa to bi pa jaz rada nekoč mladim pomenila ali pa jih učila, ker jaz sem se pa takrat odločila, da bom jaz delala prav s takimi, ki jih noben ne razume, pa jim ne da možnosti ali pa tako, ne. Ker oni so ravno to pač počeli in počnejo, ne. Tako da, ja, oni so mi dali nekak zgled in željo potem tudi, kaj bi, kakšna bi jaz rada bila. Tudi ta svetnik Don Bosco, ne, po katerem so salezijanci prejeli poslanstvo. Je tudi zelo rada berem te knjige in tudi pač to, kar je počel z mladimi in si vedno mislim, ja, to bi tudi jaz rada znala ali pa pomenila, ne. To najbolj me je to zaznamovalo. No, ampak potem recimo na Skali, ko ste bili na Skali, dejansko ste imeli stalno službo. Kaj to pomeni? Pravzaprav sicer organizacija prostovoljcev, ampak vemo, da nekdo jih pač mora voditi in vi ste bili to. Ali je pravzaprav večina tega dela odgovornosti visela na vas? Da so programi tekli? Ja, vedno je bilo kar nekaj zaposlenih, recimo štirje, za koordinacijo programov, ne. Jaz sem bila pač nekaj časa zaposlena kot za del nekega programa, potem pa zadnje 3 leta se mi zdi strokovna vodja.
pač za vodenje, koordinacijo vseh programov in prostovoljcev in tako. Pač dušo programa so pa še vedno, so pa vedno pomenili prostovoljci. Mi zaposleni smo pač skrbeli, da so stvari urejene, da vsa administracija, tudi ker je veliko tega v vsaki organizaciji, in materiali in pač vse, to prostovoljci ne morejo početi. Je pa pač veliko dela, tudi izobraževanje za prostovoljce pripravljati. Ampak prostovoljci, animatorji so pa vedno tisti, ki pa pridejo neobremenjeno za tisti omejen čas, ki ga imajo in so neobremenjeni z mladostniki, z otroki, ne, na programih. In mi smo v tem, da jim damo podporo tudi pri tem. Pa tudi sami izvajali, seveda, ne. Vse skupaj, vsi za vse. No in Polona, zdaj smo prišli do pravzaprav tistega kritičnega trenutka, ko bi marsikdo rekel, ampak ta punca pa res ni pametna. Imeti dobro službo, stalno službo, službo, ki vam recimo ustreza, ki vam odgovarja. Delali ste tisto, tako kot ves čas pripovedujete, kar ste si ves čas želeli. Želeli ste delati s problematičnimi otroci, želeli ste jim dati še kakšno priložnost. In potem ste pustili to službo in odšli v Afriko. Kaj se je zgodilo? Ja, ni bilo kar tako v enem trenutku, ne, ampak se je kar nekaj časa ta želja razvijala. No. Stik z Afričani sem imela že, preden sem se zaposlila, ko sem bila tudi nekaj časa prostovoljka tekom študija v Amsterdamu. Tam je pač mešanica raznih kultur in jaz sem bila tudi, sem pomagala v enem afriškem dnevnem centru. No in tako nekako Afričani so mi bili blizu, pač ne vem kaj, ampak si nisem znala tega razložiti. No, potem, ko sem bila zaposlena, sem šla pa na dopust, pač za 3 tedne v Tanzanijo z 2 prijateljicama, da vidim, kaj pa zdaj to meni Afrika pomeni, ne. Zdaj, je to sem nekaj v zraku, je to res nekaj, ne. No in mi je bilo zelo všeč, sicer kot turist, čist eno varno potovanje, nič tako zelo socialnega raziskovanja, ampak pač popotnice smo bile, ne, nekaj časa, pač 3 tedne. In meni je bilo, jaz sem se tam zelo dobro počutila, ne. Potem, od takrat se mi je malo začela razvijati želja, no, da bi pa jaz mogoče tam kaj več lahko naredila. Sploh pa pač, ko si tam itak, si v stiku z ljudmi, kakorkoli na nek način že, in sem hitro videla, da je to čist en drug svet, no, ker rabi tudi neko pozornost, ne, čist drug svet od tistega, v katerem sem živela. Ne. In sploh, če delam, primer v Sloveniji, socialno ogroženimi, ne, potem socialno ogroženi v primerjavi z afriškimi socialno ogroženimi, je razlika zelo velika. Takrat se mi je tako nekaj zbudil, no, nekaj ni v redu v tem svetu, zakaj so take razlike. No in takrat se je začela prebujati pač ta želja. Potem sem šla čez 1 leto tudi tekom dopusta s pomočjo enega misionarja Salezijanca malo pogledati par projektov v Ugandi, v Ruandi pa v Kongu, pač tudi salezijanske projekte za ulične otroke pogledati. Z željo, da bi videla, kaj bi jaz rada, ne, počela. No in takrat sem se pa dokončno odločila, da jaz moram nekaj s tem narediti, no. In potem je pa sam še pač trajalo dobro leto ali celo 2 leti, da sem jaz prišla do tega, da sem res šla, ne. Ker je dosti bilo treba raziskovati, kam, kako, na kakšen način. A se ne moreš čisto preprosto tja pa reči, jaz sem tukaj. Kam, ja, vsi imajo, mislim, ne moreš, ne. Moreš, pač poskusila sem veliko, tudi najprej mogoče, če bi se zaposlila, kje pa pol mi to, nisem dovolj v to smer šla, no, da bi se prav službo tam iskala. Ampak potem, ja, preko Salezijancev spet, ne, sem pol prišla do Etiopije najprej. In tako je izgledalo v Etiopiji? V Etiopiji sem, tja sem prišla oktobra 2011. In sem bila tam 4 mesece pa pol pri Salezijancih v ustanovi za ulične otroke.
v Addis Abebi, mi je bilo zelo všeč, no. Zdaj, same Etiopije nisem veliko videla, ker, ne vem, taka sem, da me ne mika potovati ful okrog, ne. Jaz sem prišla tja nekaj narediti in sem bila dejansko, razen kar sem šla pač z enim slovenskim salezijancem malo okrog, drugo pač sem bila pa kar tam. Ker je bilo dosti dela, no, tako, ena šola, tehnična šola za ulične otroke, pa dnevni center za otroke na ulici. Zelo mi je bilo všeč. Pa recimo za te otroke, zdaj, če sva še v Etiopiji, je to poskrbljeno izključno preko misijonov ali tudi države, kaj same poskrbijo, morda kakšna sredstva dajejo? Ali so ti otroci dejansko zapuščeni in na nek način tisti, ki imajo srečo, da preko teh, zdaj govoriva o salezijanskih organizacijah, pridejo pravzaprav v tako šolo, da se jim odpre neka bodočnost, drugim otrokom pa verjetno ne, ne? Ne vem, kako je sam sistem socialni v državi, no. Toliko nisem bila dovolj dolgo tam, pa da bi prav šla raziskovati to. Ampak, kar sem jaz pač opazovala in ugotavljala, je, da otrok na ulici je veliko in potem... Tam so tudi brezdomni otroci, ne? Ja, prav. To je življenje na ulici drugače, kot mi govorimo, ko se otroci samo igrajo med bloki, ampak zvečer gredo domov, imajo posteljo, toplo večerjo, recimo vsaj velika večina. Tam je pa dejansko, so to otroci, ki so brezdomčki. Ja, to me je v bistvu tudi najbolj pritegnilo, da sem se sploh za to odločila, ne. Ker, kar pomeni biti reven v Afriki, je za nas sploh nepredstavljivo, ne. In zato sem si rekla, da hočem iti ta korak naprej, ne. Če delam socialno ogroženimi, se mi zdi, da odkar sem bila v Afriki, so se mi zdeli naši vsi v Sloveniji zelo bogati, no. Pa vem, da niso, da se ljudje drugače vidijo, ampak tako sem jaz doživljala, ker pač primerja že samo bivališče, ne. Tudi tisti, ki imajo bivališče, na primer te, ki so revni, recimo v Etiopiji, tudi te so skoraj isto, kot da bi živeli na ulici, no. Tista barakica, par metrov, to je to, ne. To si mi sploh ne moremo predstavljati, no. Tako da to je tudi razlog, zakaj se mi zdi potrebno biti tam, no. Kako pa lahko delate s temi otroki? Na vse zadnje, treba je poznati njihov jezik, bolj ali manj, ali ne? V Etiopiji? Etiopiji. Zdaj sva še vedno v Etiopiji, predno bova prišli do Nairobija. V Etiopiji, ja, je bilo kar težko zaradi jezika, ne, ker njihov jezik je amharščina, ki izvira iz arabščine. In to pomeni druga beseda, druge glasove, vse je drugače. In to ne samo za mene, ne, ampak za njih. Zelo malo ljudi govori dobro angleščino ali pa sploh, ne. Otroci pa sploh, ne. In angleščina jim je zelo tuja. Se pravi obratno, ne. Tako kot je vam recimo bil tuj njihov jezik, tako je njim tuja angleščina. Ja, sem se jaz hitrejše učila njihovega jezika kot oni angleščine. No, tam sem pač edino, največ, kar sem lahko naredila, je res učenje angleščine, kar je pa tudi zelo pomembno, ker to pa imajo v šolah, ne. Se šole pa potekajo v angleškem jeziku, ne. Tako da to je zelo hecno, no, zdaj, ne sicer od začetka, pa ne vse šole, ampak večina pa ja, ne. In potem sem videla, da marsikdo ima vse zvezke, vse v angleščini, ne. In potem se na pamet učijo tisto, kar piše, pa sploh ne vejo, zakaj gre, ne. Tako da v bistvu je bilo zelo pomembno jih učiti angleščino. Pa predvsem odpraviti ta strah pred angleščino, ne. Ker na ulici tega ne rabijo, šolo niso hodili in so, pač je bilo to za njih čisto novo. Čisto abecedo, povezati A in B. To se pravi, da dejansko, ko otrok, pravzaprav tisti otrok, ki ima tako veliko srečo, da lahko pride v tak program, se mu pravzaprav na nek način odpre bodočnost, ne? Lahko gre, zapusti ulico in ulično življenje. Lahko, ja. Pač vse možnosti ima, ne? Potem je pa odvisno, kaj iz tega naredi, ne? Sam po sebi. Ja, velikih je, mislim, jim je kar težko, ne. Mislim, ni zdaj, da bi
z veliko, kakšni ja, z veliko hvaležnosti to sprejme, kakšni pa prav težko se odvadijo od uličnega načina življenja, od vsega tega. Kakšni, naprimer, prve dneve, ko so pri nas, imajo težave s spanjem, ker niso navajeni spati sami na svoji postelji, v miru, pod streho in tako naprej. Ne. Prav zanimivo, kot kakšen rekel, ne. Nisem mogla, mislim, predstavljati. Ne. Kakšen bi mislil, bo spal kot dojenček, ne. Ampak večinoma ne, ker to, če par let takole živiš, ne, ne moreš, mislim, to si mi niti ne moremo predstavljati. Ne. Ampak, ja, eni rabijo čas, da sprejme to odločitev. Zato ta program, kjer sem jaz pač bila, je tudi postopen. Ne. Z otroki se najprej srečujemo na ulici, ob večerih, to te salezijanci ali pa socialni delavci, in jih nekako motivirajo. Vedno iste srečujejo in potem, ko jih motivirajo za spremembo. Ne? In potem po mesecu dveh pogovorov na ulici, tisti, ki se odločijo, začnejo hoditi v dnevni center. Ne? In tam sem jaz učila, se pravi, dnevni center pomeni, da zjutraj pridejo iz ulice, se umijajo, pojejo zajtrk, se začne pouk, potem imajo delavnice, kosilo, spet delavnice, igre. In potem popoldne v petih so šli nazaj na ulico. Se pravi, da so se oni postopoma spet navadili na neko delo, na nek urnik, na to, da ne smejo, ne vem, kaditi ali pa pač karkoli tazga početi, ne, vsaj tistih nekaj ur. In to, pač tja so morali hoditi redno. Če so hodili redno, so potem naredili prestop pa v internat. Tam pa potem je pač dom, šola, delavnice, tehnična šola tudi in vse pač, kar spada. In tam so pa potem lahko bili 3 leta. In po 3 letih je čas pač za osamosvojitev. Kdo ste, Polona Dominik? Kako to mislite? Ja, to je vprašanje, obvezno. Kdo ste? Vi pa odgovorite tako, kot mislite. Sem socialna pedagoginja, ki rada živi v Afriki zaenkrat. Sledi svojim željam in svojim hotenjem. Malo je ljudi, ki tako sledijo svojim željam in hotenjem. Pravzaprav zato človek potrebuje kar nekaj poguma. Pustiti vse za seboj, iti v popolnoma nov svet. Ne nazadnje v negotovost. Vi tu niste niti zaposleni, za svoj denar živite v Afriki. Ko vam ga bo zmanjkalo, kaj pa potem? Potem pa bo treba službo iskati, kot vsi normalni ljudje. Mislim, vse mi zelo pač pomagajo, tudi so kakšni dobrotniki, ki daje kakšen evro ali pa več. Ne? Tako da nekaj je. Pa tudi tam, kjer delam, tam mi tudi nudijo pač prenočišče in hrano, tako da osnovne stroške imam pokrite. So pa stroški vedno večji, tako, pač kakšni čist nepredvidljivi, ampak kdo jih pa nima, no? Tako da to so stvari, ki niso nobenemu. Dobro, da ste prej prihranili kaj denarja, ne? No, vse zadnje, sicer bi vam to na nek način, bi se tudi neka vrata zapirala, ki so se zdaj odprla. No in zdaj ste v Nairobiju približno leto in pol. To je vaša ta, kako rečeva, zadnja postojanka v tem hipu, zadnja v Afriki. Kako pa to izgleda? Je med Etiopijo in Kenijo velika razlika, mogoče v miselnosti, mentaliteti, v samem jeziku, vsem? Ja, velika razlika je, zato sem tudi zdaj v Keniji in ne v Etiopiji. V Etiopiji mi je bilo zelo všeč, ljudje so res dobri in tudi ustanova, v kateri sem delala, je bila, meni je bilo res zelo všeč in jaz sem mislila, da tam bi jaz bila, dokler bi lahko bila, ampak državi sta si precej različni, no, in čist tak te politične ali administrativne realnosti v Etiopiji so precej težke za tujce. In zelo odvisno, iz katere države si, in imaš potem tudi čisto različne pogoje. Tako da zame, ker pač sem Slovenka, jaz po 3 mesecih viza poteče, podaljšajo jo za 1 mesec, potem pa nazaj v Rim po novo vizo. Ne? To pomeni, da vsake 3-4 mesece bi jaz morala pač po novo vizo, ne? Ker nimajo te
Nekako se izogibajo, da bi dejali delovna dovoljenja prostovoljcem ali pa komorkoli tujcem, ne? Ker so prepričani, da tudi prostovoljci jemljajo delo domačinom. Ne? Sej neka logika je za tem, ne? Tudi Etiopci nikoli niso bili kolonizirani in se zato zelo borijo za svoje, ne? Kar se mi zdi zelo lepo, no? Ker veliko afriških držav je čist spremenjenih zaradi pač tujih vplivov. Etiopija se pa prav bori za ta svoj izgled in identiteto. Medtem ko Kenija, ne, se potem so meselezijanci iz Etiopije povezali pač s temi v Keniji, zelo isto ustanovo, ne, za ulične otroke. Tista v Etiopiji je bila Don Bosco Children, zdaj sem pa Don Bosco Boys. Uh-huh. Ne, tako da sta res zelo, zelo podobni. Mislim, da so se učili tudi eden od drugih. Ta je bila pred tisto etiopsko organizacijo. Ja, Kenija je pa zelo odprta, kar se tujcev tiče, tujih vplivov, sprejmajo z odprtimi rokami vse in tudi, kar se delovnih dovolenj tiče, je ni težav. Smešno lahko. Mislim, če imaš pač organizacijo za sabo, ki garantira zate, ne, potem ne delajo nobenih težav. So v bistvu veseli, no. In kaj zdaj počnete? Ja, zdaj jaz pač upravljam delo socialne delavke v tej ustanovi, ki je tudi za ulične otroke. Imamo dečke, ne? Predvidevam. Ja. Imamo sicer šolo, v katero prihajajo tudi deklice, ampak samo za čez dan. No, v tej ustanovi pač upravljam delo socialne delavke, ki je zelo podobno po moje tudi delu v kakšni drugi neafriški državi. Pač veliko je tudi administracije in takih stvari, sploh ker se financiramo sponzori z drugimi nevladnimi organizacijami in potem to pomeni ogromno pač tudi takega administrativnega dela. Prek tega, poleg tega, pač osnovno je, jaz imam razgovore s temi, ki prihajajo, starši, ki prihajajo na novo, obiski na domu, razgovori na domu potem. Potem pa tudi vse, kar spada zraven, no. Res urejanje botrstva, se pravi, da ima vsak otrok možnost brezplačnega šolanja in življenja, ne, ker to so le ulični otroci in pač vsak mora imeti to, da lahko. In to preskrbimo mi. Ne samo za osnovno šolo, ampak tudi za srednjo in tudi kakšni grejo tudi na univerzo. Ne. Potem imam pa razne delavnice, tudi na ulici, enkrat na teden, to z drugimi, pač s parimi srezenci. Vi delate na ulici? Mislim, enkrat na teden? Enkrat na teden gremo kako na ulico. Kako to izgleda? Greste na ulico in potem v bistvu je to začnete risati, začnete barvati in pridejo otroci? Ne, pač še s tremi ali pa štirimi drugimi bodočimi salezijanci, ki se pač formirajo v redovnike. Gremo ob nedeljah zjutraj, dopoldne, no, v en park, ki je precej blizu centra mesta in je precej znan pač potem, da je tam veliko klošarjev, brezdomcev, narkomanov in vsega. No in tja pridemo s kakšnimi igralnimi pripomočki, kot povsod po svetu, tudi tam največ zaleže nogometna žoga. Aha. Tako da takoj začne igrati. Pač in tja pride res veliki fanti in punce, ki so že dolg časa na ulici, zelo zasvojeni, zelo ranjeni, tudi bolni in tako. Pride pa vedno tudi nekaj manjših, tako da jaz sem bolj za tiste manjše, ki pridejo do 15 let in pač imam zmer neke pripomočke, ki so mi kot mediji za pač pogovor, ne? Seveda. Razne, ali knjigico, ali karte, ali kaj tašnega. No, namen moj je pa pač, da jih, da se pozanimam v njih, da vidim, koliko je še želje iti stran od ulice, ki je družina, kako, pač da zvem zgodbo in potem, da poskusim kakšnega usmeriti v našo ustanovo. Ne. Ampak potem to pomeni iti z njim domov, kjerkoli je že bil ta dom in tako naprej. Ne. Tako da to je enkrat na teden pač to igra in pogovori,
Pol potem se jim da pa tudi kruh, ki oni salezijanci priskrbijo. Včasih ob kakšnih praznikih prinesemo tudi še kaj drugega zraven, kakšne obleke tudi. Ampak ne pa preveč, ker potem bi bilo pol mesta tam, ne, in bi hodili samo zaradi tega. Tako pa vejo, da je to samo ob izrednih priložnostih, da dobijo še kaj več. Ne. Drugač pa kruh, tako da so tisto nedeljo siti. Vsak dobi en paketek. Ja, težko predstavljivo, ne? Ko govorimo o naših uličnih otrocih in potem, ko dejansko pridete med prave ulične otroke. Ampak recimo, kako pa potem lahko pridejo k vam v internat oziroma v to ustanovo? Rekli ste, da srečate starše. To se pravi, to so otroci, ki imajo starše, ali so to brezdomci, ali so to otroci brez staršev, sirote. Kako pravzaprav prebirate? Zelo različno je. No? Naš kriterij je nekako, da ne bi prišli k nam tisti, ki so stari do 15 let, zato da nekako še pašejo v skupino s drugimi in da lahko skupaj gor rastejo, ne? Če se tako izrazim. Pridejo na različne načine. En je pač ta, ne, da jih na ulici identificiramo in usmerjamo. Največkrat je pa tako, da kakšni ali dobrotniki najdejo otroka in potem se oni pobrigajo in ga pripeljajo k nam in potem imamo tam razgovore. Ne. Potem tudi kakšni sorodniki, starši, tudi velikih pride starši, ker to, te, ki pridejo potem k nam, največkrat niso dolgo prav živeli, ne, na ulici. Aha. Ampak so recimo zadnje leto uidejo doma in po en teden jih ni. Ne. Ker starši, na primer, živijo v slamu, v tem barakarskem naselju in otrok tam nima kaj početi v šolo, ali ga vržejo iz šole, iz ponavadi finančnih razlogov in potem se začne potikati okrog. Starši ne vejo, kaj bi naredili, denarja nimajo, da bi ga v kakšno drugo šolo dal, da bi sploh, da bi ga v kakšen internat dal. In potem otrok začne lutati, ne, in se zgubljati na ulici in vedno bolj jadra v take skupine, si najde podobne vrstnike in potem začne se to stopnjevati. No, ko starši to opazijo, potem pač prek različnih kanalov zvejo za našo ustanovo in potem jih pripeljajo, ne, na en razgovor in potem ustrajamo pa ja na tem, da jih ne, mislim, da imajo nekoga, ki za njim stoji. Zdaj, imamo tudi take, ki nimajo, ne, ampak tudi sama država ustraja pri tem, da ustanove morajo imeti določeno dokumentacijo otroku, rojstni list, če se le da, privolitev starša ali skrbnika, da je otrok tam. Ne. Kar nekaj dokumentacije, ki jo mi moramo, pravzaprav jaz, pa še en socialni delavec, kaj domačin, se pravi, ob sprejemu vsakega je treba potem dobesedno malo raziskovati, s temi starši sodelovati, ker ga ne sprejmemo takoj, ne, ampak pač, da oni vejo, kakšen je program in tudi, da naredijo nekaj za to, da bo res otrok sprejet pri nas. In da se vidi tudi interes z druge strani. Ja, ne? Pa tudi to, da mi raziščemo dejanske potrebe, ne, ker revščina je tam velika in problem šolanja zaradi tega je velik, zato da marsikateri starši pripeljajo otroka in se zlažajo, da je otrok na ulici. Ne. Samo, aha, da bi mu omogočil. Ne. Čeprav in potem jaz razložim, da ne bo šel v šolo, ne, ker mi imamo program rehabilitacije, se pravi, če je nekdo na ulici bil toliko časa in ven iz nekega izobraževanja in nekih rutin, rabi pač en čas, da spet se začne učiti, da začne pravila sprejemati, da začne se umivati, oblačiti, igrati in tako naprej. In to traja eno do dve leti. Ne. Se pravi, da otrok ne gre v šolo in jim probam razložiti, da s tem, če ga pripeljajo k nam iz razloga, da gre v šolo, on zgubi dve leti, s tem, da je v nekem programu z otroki, ki so res bili na ulici. Ne. In, ja. Ampak so toliko stiski dostkrat, da jim je čisto vse en. Ja, sam da ga pač vzamete. Ne. Tako da to je kar procesno preden pride v program, no. Pač je treba kar nekaj stvari narediti, zato da potem
ni, pač ne obžaluje česa ali pa da ni kakšnih napak. Povejte mi še 5 vaših dobrih lastnosti. 5. 5. To ni veliko. Ni, meni se zdi veliko. Ba je, da sem pogumna, no, pravijo drugi, no, pač, ker se nekako spustim v neznano, brez problematiziranja preveč vnaprej, ne. V drugi strani pa se mi zdi, da sem dost na realnih tleh, da se ne brez glavo, ne, nisem jaz kar pustila službe, pa nehala razmišljati o realnosti. To sta že dve, ne. Sem samo kritična, pripravljena se učiti. Ja, samo kritična. No, še dve. Težka je ta, ne? Aj preveč? Ja. No, pa nehajva. Ok. Samo tako, če bi rekla 10 slabih, bi najbrž šlo hitreje, ne? Zato sprašujemo 5 dobrih. Ampak pustiva to. Glejte, ne gre za to, da je vprašanje, da nekoga spravljam v zadrego ali kakorkoli, ampak to je pač rdeča nit te oddaje. Poglejte, še 3 minutke imava. To ni več veliko časa. Pa me zanima, pravzaprav, ali kaj razmišljate dejansko, kam naj bi vas vaša pot življenjska še peljala? Je Afrika morda vendarle tisti končni cilj, kjer si želite ostati, ali se že kje porajajo kakšne nove ideje in želje? Zaenkrat kar to, meni Afrika pač, oziroma ta organizacija. Moj cilj ni videti čim več stvari, ampak biti na mestu in početi nekaj, kar se meni zdi smiselno in potrebno, ne, kar mene tudi izpolnjuje. Najprej sem mislila, da je to Etiopija, ne, ker sem tam pač delala res to, kar me veseli. Ampak zdaj, ko gledam za nazaj, si mislim, mogoče bila pa Etiopija samo pot do Nairobija. Ne. In to je zaenkrat to. Jaz ne rada govorim za 20 let naprej, ker vemo, da življenje ni tako. Ne. Zaenkrat še vsaj nekaj let do recimo jaz bi zelo rada bila še tam. Ne v, mogoče ne non-stop v isti obliki, ne, ampak v povezavi s tem delom pa sigurno. To mi je velika želja. Recimo, kako se vam da pomagati, da bi to željo mogoče lahko izpolnjevali, delali še naprej, pravzaprav to, kar počnete v dobro teh afriških zapuščenih in mogoče zanemarjenih otrok? Zdaj, čist pri naši ustanovi, ne, kot sem že omenila, je botrstvo, če kdo res želi pomagati. Drugače pa ljudje smo zelo različni. Ne. Kdor res želi pomagati in se čuti nagovorjenega, me lahko kontaktira, ne, in se potem že vidi, kaj lahko nekdo prispeva. Kako se pride do vas preko Salezijancev, preko Skale? Po moje, da je najboljši kar na Facebooku. Na Facebooku, da se vas poišče Polona, ja, Dominik in tako. Potem dejansko se da vzpostaviti kakršenkoli kontakt. Ja, zelo dobrodošlo. Se vam zdi, da ima Afrika bodočnost? Ja, seveda. Mislim, s pomočjo, na tak način, s takimi programi, to zagotovo. Ali je teh programov dovolj ali je premalo? Programi so zelo različni, ampak bodočnost bi bila v programih, pač po mojem mnenju, ki so med ljudmi in ljudi opolnomočijo za tisto, kar oni znajo v tistem okolju, kjer oni so. Ne toliko v stvarih, ki pridejo tja, ampak ljudem dati moč, ljudem dati znanje in jih opogumiti, da izkoristijo tisto, kar imajo. Ne? Zato, da bojo tudi brez naše pomoči znali živeti. Skratka, vi bi jih radi naučili loviti ribe. Tako, ja. In ne nosite jih v košari. Ne. Polona, hvala lepa za tale pogovor. Upam, da vam bo življenje prinašalo še vedno, še naprej take izzive, ki vam bodo polnili srce. Kajti vidi se, da pravzaprav to, kar vi dobivate na nek način izpolnitev svojih želja, da to dajete naprej.
naprej verjetno res tistim, ki so tega hudo, hudo potrebni in ki so tako daleč od nas, da se tega niti ne zavedamo, niti ne opazimo. In brez takih, ki prinašajo vse to tudi med nas, bi pravzaprav ostajali še naprej neuki, morda tudi bolj brezbrižni, kot mogoče bomo vnaprej. Hvala tudi vam za pogovor. Nasvidenje. Nasvidenje.